Štart pros. Druga točka sporeda. Avtoštart za 3 do 14 letne kasače z služkom do 900 evrov, distanca 1680 metrov. 10 kasačov v igri. V prvi vrsti Kondeliza, Lepotica, Fortuna, Maggie MP, ki je slavila 29. augusta prav na tem hipodromu, ko je postavila tudi osebni rekord 1.21.9. Le to vrsto pa končuje številko 5 Liamo Vita, ter na to v drugi vrsti Analiza, Mistra, Amarilis, Alina in Lisbeth. 10 udeležencev v drugem dejanju. Še kako zelo je pomembno dobro izkoristiti ugodno štartno pozicijo. V prednosti so seveda konji iz prve vrste, 20 metrov do štarta in štart dan. Poglejmo, kdo je najbolje izkoristil prvo vrsto, kot zgleda tam Fortuna. Fortuna se je skušala prebiti na čelno pozicijo, vendar le ne gre. Tam Liamo Vita na čelni poziciji. Liamo Vita, 4-letni žrebec, šele njegov četrti štart v karieri. Drugi letos svoj ognjeni krst, debi je zabeležil 20. septembra lansko leto na domačem hipodromu v Komendi, kjer je tudi zmagal. Bil natanko pred letom dni na tem hipodromu drugi, ter 29. augusta letos na tem hipodromu pa je zasedel četrto mesto. Ima najboljši izhodiščni položaj, vendar so tam vodečega že ujeli in ga ogroža tam po zunani strani številko 7 Mistra, potomka Tartasa in kobile Miss Noble. Mistra se je letos najviše zavihtela do drugega mesta na ižanski preizkušnji na hipodromu Vrbljene pod Krimom. Ima danes zelo dober izhodiščni položaj za najvišji plasma, kot strela z jasnega pa številko 10 Lisbeth in Novak Peter. Lisbeth se je letos najviše zavihtela do tretjega mesta in sicer 8. maja na ljubljanskem hipodromu v Stožicah, kjer je z izidom 1.29 postavila osebni rekord. Tam je se zdaj uspel preboj na drugo mesto Lisbeth. Videli bomo, kakšen bo tempo po tisočih metrih, nič še ni odločenega. Tempo pa kar 1.23. Tempo po tisočih metrih, še vedno tam najboljši izhodiščni položaj za Liamo Vita, ki je trenutno na čelni poziciji, se sedaj Lisbeth odloča za napad. Da, Lisbeth pospešuje, sedaj na drugem mestu, vendar tem napadom parira tudi Roman Jerovšek z Liamo Vita in še vedno drži čelno pozicijo. Tam je Lisbeth zgubila drugo mesto. In na drugo mesto se je prebila Alina, letos že trikrat druga in košak Andrej. Ali bo končno Alini uspel letos veliki met, da zmaga, morda sploh prvič v karieri. Poglejmo, po notranji strani v ciljnem zavoju, Liamo Vita, po zunanji strani Alina. Alina silovito finišira, sedaj gre košak na vse ali nič. Ali bo Romana presenetil Rovška po notranji strani, vendar le ne. Liamo Vita zmaguje drugič v karieri, četrtič letos pa na drugem mestu tam Alina, ter tretje mesto za Amarilis in četrto za Mistro.